Ostajamo pri olimpijskem dogajanju, a tistem v preteklosti. V naši redni iskrici se ustavljamo pri smučarskih skokih. Leta 1978 so se smučari skakalci v Lahtiju prvič pomerili za odličja svetovnega prvenstva na ekipni tekmi. Da je preizkušnja prišla v olimpijski program, je bilo potrebno čakati 10 let. In že krstni nastop na najpomembnejšem športnem dogodku je prinesel velik uspeh slovenskim skokom. Le dan po velikem uspehu Matjaža Debelaka na veliki skakalnici je Braslovčan skupaj z Matjažem Zupanom, Miranom Tepešem in Primožem Ulago nastopil še na moštveni tekmi. V igran kvartet je v obeh serijah poskrbel za skoke prek 100 metrov. Podoben podvig je uspel le še finski četverici, v kateri je izstopal Mati Nikenan. Najboljši posameznik na ekipni tekmi je poskrbel, da je zlata medalja odšla v Skandinavijo. Edini nevaren tekmec so bili Slovenci, med katerimi je bil najboljši posameznik sedanji glavni trener Matjaž Zupan. Svoje delo je z odliko upravila tudi trojica, Debelak, Ulaga, Tepeš. V vsaki seriji se je takrat najslabši rezultat odštel in vse skupaj je našim skakalcem prineslo srebrno medaljo. Matjaž Debelak pa je bil eden od treh skakalcev, ki so v Calgaryju osvojili dve ali več kolajn.